Zdaj, ko to gledaš, zgleda, da bo to zelo dobro urejeno. Tudi lepe hišice so enake, vse enako. Ampak je pa nekaj drugega, ne? Moti me pa recimo, ko greš mimo, eni že delajo ograje. Malo daj. 26-20. Tu moram biti zraven, ker to je pa moja parcela merjena. Koliko je zdaj? Ja. Da vidimo, kontrola. Jaz sem sociologinja, tako da bi vas rada na te stvari upozorila. Vsaka skupnost ne bo še tako emancipirana, avtonomna, izobražena, angažirana, vedno naleti na konflikte. Ali se bo ta vrt na koncu sprevrgel v tipičen slovenski vrt, kjer bo vsak sosed ugradil svojo parcelo in gor postavil kupne snage, ali bo to dejansko lahko stal pozitiven primer, pozitivne prakse, ki je črpala iz tujih primerov in tudi v Sloveniji pokazala, da se to da narediti in tudi pokazala, kje je alternativa tovrstnih primerov. Mislim, da je tam okrog 80 € tole. Sicer nekaj denarja je, ampak na koncu se to vse splača. Eni urivajo potke, drugi obrezujejo drevesa, nekateri že delajo na svojih vrtovih, kar sicer nismo bili dogovorjeni, ampak smo rekli, da bo danes skupna akcija. Imeli smo 10 točk napisanih. Med katerimi ni bila niti ena, na kateri je pisalo urejaš tvojo lastno parcelco, ampak je pisalo povsod urediti skupne poti. Poglejte, kako krasno vodstvo imamo, kako skrbijo za nas, kako se trudijo. In prosim, zaupajte jim. Trudijo se. Je zdaj bila varianta služba, preobleč se, vrt. Pač odvisno, ko je bilo treba vodo od doma nositi, je to tudi malo trajalo, ne, ampak najde se zmeraj, se najde pa nikoli njegov konec. Poglej, Špela, če veš, da nimaš časa, da nisi sposobna obdelovati, zakaj se nakoplješ na glavo? To se je videlo, da je vrt bil neurejen. Pusti tisto, mamica pa to. Jaz vem, čuj, jaz tudi imam otroke. Takšen je bil, kakršni sem ga hotela. Tu jaz dostkrat povem tisti star vic, ko je kuža prišel pred ogledalo, pa je začel kazati zobe. Mu je on in nazaj zobe kazal. Če bi kuža začel mahati z repom. To je res neko druženje, neka skupnost. To nam manjka. Recimo, če bi jaz zdaj ne bi vrta imel, verjetno na računalniku bil ali pa bi televizor gledal, ali pa k ženi zavese gor pa dol vlača. Pa se sav. Vse to ni bistvo življenja, ne? Bistvo je, da si zunaj, da si na svežem zraku, pa da se družiš, ne?